Peter, pozdravljen. Pozdravljeni. Nekaj časa se je zdelo, da bo šel Juncker zaradi Bratuškove v spopad s parlamentom. Zakaj je bila tako pomembna za komisijo? Ja, mislim, da zdaj po včerajšnjih negativnih mnenjih obeh odborov ni bilo več veliko manevrskega prostora. Pri Junckerju so danes trdili, da ona še ostaja kandidatka, ampak v ozadju je bila skoraj gotovo le proceduralna zadeva. Ne? Saj dokler ona ne odstopi, je še vedno obravnavana kot kandidatka, formalno ima tak status, zato so pač morali spoštovati proceduro. S tem, ko je ona odstopila, se je pač enostavno odprl prostor za nadaljne korake, izbor slovenskega komisarja. Misliš, da je bila odločitev odstopu njena ali je bila sugerirana? To je seveda težko reči, ampak okoliščine so bile take, da pač druge poti več ni bilo. Kakšen pa je postopek naprej? Ja, postopek naprej bo seveda slovenska vlada po svoji presoji in seveda v posvetovanjih z Junckerjem morala predlagati novega kandidata oziroma kandidatko. Veliko pogovorov je seveda v teku. Ko bo Juncker dobil kandidaturo, bo moral narediti novo listo komisarjev. To bodo potem morale potrditi članice. Slovenski kandidat oziroma kandidatka bo dobila svoj resor. Morala bo biti zaslišena v parlamentu in postopek bo v bistvu čisto enostaven in enak, kot je bil doslej. In če se bo vse izteklo dovolj hitro, utegne komisija biti potrjena že 22. oktobra na zasedanju Evropskega parlamenta v Strasbourgu in začne delati 1. novembra, kot je bilo predvideno. So pa roki res tesni in politične razprave seveda otežujejo dosego tega cilja. Najlepša hvala.